Profesor Jadran Lenarčič, znanstveniki oziroma raziskovalci veljate za komplicirane osebnosti, muhaste v navadah, težko prilagodljive ustaljenemu redu, a izvirne v idejah in tudi, ko gre za probleme povezane z delom in pripravljenostjo oziroma pripadnostjo instituciji, v kateri delate. Kako vam kot direktorju inštituta Jožef Stefan uspeva voditi tako veliko skupino ljudi, ki je pa vsak zase poseben oziroma edinstven? Ja, to se sprašujem tudi sam, zaradi tega, ker to ni samo orkester, ampak je orkester, v katerem je preveč prvih violin. Pa tudi takih, ki niso, pa so prepričani, da so. Tako da to ni enostavno, vendar jaz, moj pristop je zmeri bil, da sem jaz eden njih, da nisem jaz nad njimi, ampak da smo skupaj in da želimo dosegati tiste cilje in da je moja naloga, da ustvarjam neko harmonijo med temi različnimi interesi, osebnostmi, torej osebnostmi, karakterji, močnimi karakterji, ki so zelo zahtevni do drugih in do sebe še toliko bolj. In to nekako uspeva. Včasih pravim, da jadram, da moram prijeti skozi Berhard, ne, z odprtimi jadri. In zaenkrat mi je to uspevalo, mislim. No, inštitut je kot velika znanstveno-raziskovalna enota, od katere se tudi veliko pričakuje. Tako strani države, ki vam seveda daje dela razvojnega denarja, kot tudi strani najširše javnosti, torej davkoplačevalcev. Kako vi usmerjate njegov razvoj? Zanima me, a prepuščate na vdihu raziskovalcev, kaj bodo sami delali, sledite prioritetam strukturnih politik, spremljate globalni razvoj znanosti in se skušate umeščati v vanj ali ubirate povsem drugo pot? No, jaz, že kot sem pravzaprav odgovarjal na prvo vprašanje, veliko večji del naših usmeritev gre na način iniciativ od spodaj in navzgor. Tako delujejo tudi najbolj uspešne univerze in še tudi po svetu. Pred nedavnim je o tem govoril kolega z univerze na Cambridgeu. Tam ni nobenega pravila. Edino pravilo je, da ne delaš sramote univerzi. To je on dobesedno povedal. Kaj delaš, kako, v katero smer greš, tega pravila tam ni. Podobno pravzaprav tudi na inštitutu in jaz imam vsako leto, se dobim z našimi mladimi raziskovalci, ki vstopajo na inštitut tisto leto, polna dvorana jih je in povem jim, da je zame osebno, ko sem prišel na inštitut, in v delu na inštitutu največ pomenilo to, da mi nihče ni pravil, kaj naj delam. In tega se kar dosti držimo na inštitutu, tako da ljudje imajo to možnost ustvarjanja, usmeritve, iskanja povsem odprto. Ker že tako smo ukleščeni v neke okvire, ki prihajajo od zunaj, kot so zdaj te razne politike in te politike dejansko vodijo v razpise takšne in drugačne oblike z takšnimi in drugačnimi zahtevami na takšnih in drugačnih področjih. Tako da že zaradi tega se mi usmerjamo. Seveda se posmerjamo tudi drugače, ker ko prihajajo zahteve in potrebe uporabnikov, to ni nujno omejitev. Če pride nek uporabnik in reče, jaz bi pa rad rešil ta konkreten problem, je to tudi inspiracija. Tako da mi, bi rekel, prav temeljni način delovanja je ta popolna svoboda ustvarjanja in razprave in izmenjave na hodnikih, v laboratorijih, ob kavi, s tujci izmenjava, ne, odprtost, na inštitutu je mnogo tujcev, različnih kultur in ta odprtost, ta samostojnost pri odločanju o svojem delu je tisti pogoj, ki nam omogoča, da je sploh inštitut tako dober, kot je in primerljiv praktično z vsako ustanovo po svetu. Pri vas je koncentracija pameti in oziroma vsaki taki instituciji bi morala biti velika koncentracija.
Po logiki stvari pa se lahko tudi za rešitve raznovrstnih problemov ali vsaj napotkov najdejo pri vas, katerihkoli. Sprašujem vas to zato, ker se kot družba in država nenehno zapletamo v razne klopčiče, rešitve pa se delajo pogosto kar po principu poskusov in zmot. Profesor Lenarčič, ste pogosto vprašani, kako razrešiti kakšno družbeno, gospodarsko, finančno ali pa tudi politično zagato? Nikoli. Nikoli nisem vprašan od nikogar. Mislim, da v tem družbeno-političnem smislu smo znanstveniki kar potisnili na rob. Jaz večkrat govorim pravzaprav tudi, to ne velja samo za politike. Nasplošno je mnenje, da se o družbeno-političnih vprašanjih, pa ne mislim o političnih, govorim družbenih vprašanjih. Razvojnih. Razvojnih. Sprašujejo bolj ljudje, ki so bolj ekonomisti, družboslovci, ki nekako bolje razumejo stvari, ki se dogajajo v družbi. Jaz mislim, da to ni potrebno, da bi bilo bolj pametno, če bi, ali pa da bi bilo vsaj bolj bogato, če bi o povsem poljudnih vprašanjih družbe spraševali ljudi, ki so sicer družbena inteligenca, pa ne si bodo naravoslovci, tehniki, inženjeri. Tudi novinarji bi lahko večkrat o popolnoma človeških vprašanjih vprašali ljudi, ki delajo recimo na inštitutu ali pa na univerzi, čeprav niso strokovnjaki za to, ker pač imajo svoje razmišljanje o tem. Ne? Kaj si nek raziskovalec misli o nekem načinu volitev, naprimer. Ne? Naj bo proporcionalni, recimo vprašanje, ali je proporcionalni ali večinski sistem. Sprašujemo neke družboslovce, ki tako ali tako daje vedno isto vprašanje, odgovore. Zakaj ne bi vprašali nekoga iz takega sveta, ki ima pač neko svoje razmišljanje. In to dejansko vidim v tujini, naprimer, če kdo pa gleda, jaz večkrat gledam italijansko televizijo, ravno zaradi tega, oni vabijo studio profesorja iz univerze, da govori o človeških stvareh, vsakodnevnih stvareh, ker jih zanima, kaj tak človek misli o tem. Tako da dejstvo pa je, da recimo o razvojnih vprašanjih, ki bi pa nujno, verjetno, mislim, bilo potrebno vprašati tudi razvojnike, ne samo tiste, ki menadžerirajo razvoj, ampak tiste, ki se ukvarjajo z razvojem, takih vprašanj pa mi ne dobivamo. In mislim, da je to narobe. Obvladate znanje, obvladate tudi, recimo postavite en algoritem, ne, ki je lahko aplikabilen tudi na recimo druga področja. Seveda, sej ne rečem, da imamo mi vedno prav in da se na to spoznamo, ampak jaz mislim, da to širino razmišljanja in odprtosti, ne, in govoriti o, recimo, no, samo en primer, koliko let v Sloveniji že govorimo o prenosu raziskovanja dosežkov v prakso. Ne, to je taka fraza, ki jo uporablja vsak politik, ko pride na oblast, vsak direktor, ko pride na oblast, vsakdo praktično. Ne. Pa se nasplošno govori, da je tega premalo, pa govorijo ljudje, ki o tem ne vejo prav nič. Ljudje, ki niso bili nikoli niti v razvojnem laboratoriju, niti ne vejo, kaj pomeni delati razvoj, niti ne vejo, kaj pomeni prijeti do znanstvenega odkritja, prijeti do ideje, ki je tehnološko zanimiva. Niti niso takega izdelka, tako idejo, kdajkoli poskušali pripeljati v prakso. Govorijo neke teoretične stvari, o nekih podatkih, ki jih ni, in to že leta, desetletja govorimo eno in isto. Kar naprej ljudje, ki se na to sploh ne razumejo. Nikogar pa ne pridejo vprašati ali pa nikogar ne poslušajo, ki je to na svoji koži naredil, ki je prišel do znanstvenega dosežka v svojem življenju, ki je prišel do znanstvenega odkritja, objavljenega v najvišji znanstveni reviji in ki ga je pripeljal do prakse in danes je, torej, ki je od elektrike pripeljal do luči. Takega nihče nič ne vpraša. In tako se obnašamo kot družba praktično v vseh področjih. Ne? In ravno na tem področju bi pa morali vprašati ravno tiste ljudi, ne, ki se s tem ukvarjajo, ki na svoji koži vejo, katera vsa vprašanja, katera vse poti in stran poti se ti zgodijo, ko tako reč delaš. To se je zanimivo. V tem kontekstu bi bilo zanimivo slišati, kako in pa koliko je vas oplazila kriza, ki sicer po nekaterih kazalcih izveniva, a z njo kot očitno še ni konec. Ne?
Nič ni bilo slišati, da bi vi odpuščali, da bi dvigovali glas zaradi okrnjenega financiranja. Ste tako spretno zaradi znanja krmarili in poiskali finance drugod? Jaz težko govorim se za drugi del znanstvene sfere, govorim lahko za naš inštitut. Ta kriza in predvsem zgodili so se dve ključne stvari, če govorimo o sredstvih. Leta 2009, ko je nastopila vlada Boruta Pahorja, je vstopila v krizo z velikim optimizmom, ne, da nas bo kriza preobrazila sama po sebi in da je potrebno več vlagati v znanje in razvoj, v raziskave in razvoj, in to se je tudi zgodilo. V nekem trenutku smo, po mojem, z veliko podporo tedanjega ministra, dobili več sredstev, javnih sredstev za izvajanje raziskav, kar je lahko tudi po svoje nevarno, ne? Ker te stvari, to so sistemi, ki jih je potrebno voziti torej zvezno. Vendar je bilo seveda za nas to ugodna situacija. Takoj zatem se je pa zgodila zelo neugodna situacija in so sredstva strmo padla. Tako so, na primer, naša sredstva padla v javnem delu, mislim, da je bila številka iz 38 milijonov javnih sredstev na 29 milijonov v zadnjih 2-3 letih, kar bi bilo lahko ubijajoče, ne, za našo kakovost, da ne govorim za obseg raziskav, vendar se to ni zgodilo. Ker smo se, prvič, mi strmo povečujemo sredstva iz drugih virov, predvsem iz Evrope, in tudi zanimivo, ne, kljub hudi krizi, ne da so nam sredstva iz gospodarstva ali pa od drugih uporabnikov upadla, smo jih povečali v tem času. Zato inštitut ne govori o tem, da mora odpuščati delavce. Kljub temu, da če bi se prepustili, ne, in sem večkrat to sicer izjavil, da če bi mi naredili to, kar je od nas vlada, na primer hotela, mislim, da leta 2012, ne, bi mi morali inštitut leta, recimo septembra, zapreti popolnoma. Če bi jaz poslušal politiko, bi inštitut moral leta 2012 pred. Pa ga nismo. Ampak ima inštitut enake rezultate, še boljše rezultate, morda, kot leto prej. Zaradi tega, ker smo pač izkoristili potencijale, ki jih imamo, in bomo to delali še naprej. In morda za razliko od koga drugega, to težko rečem. Vendar zdaj mi bo nekdo rekel, da če na tak način govorim, da bo to pomenilo, da bomo dobili še manj denarja. Ker v tej državi se namreč to dogaja. Tisti, ki tuli, da mu treba pomagati, mu pomagamo, takšni smo Slovenci, radi pomagamo onim tistim, ki je treba pomagati. Tisti, ki pa je dober, se prilagaja, je hitrejši, močnejši, tistmu pa dajemo še manj. In rezultat tega je, da pošiljamo na olimpijske igre tekmovalce z eno samo copato, ne? Češ itak ta druge ne rabite, ker znate lafati brez nje. Namesto, da bi tistim, ki najboljše tečejo, dali najboljše šprinterce, ne, jih pošiljamo z eno šprinterco na tekmovanje. In to se dogaja tudi inštitutu Jožef Štefan. Če bi pogledali, koliko je država vlagala v inštitut v primerjavi z drugimi, v investicije, je inštitut tisti, ki je dobil ne samo relativno, tudi absolutno najmanj za investicije v raziskovalno infrastrukturo. No, vi ste močna raziskovalna institucija, znanstvena seveda, ne? In kot kaže, se zavedate, da je znanje globalno ali ga pa sploh ni. Najbrž se zato tudi usmerjate v tesno povezavo s tujimi instituti oziroma raziskovalci, posamezniki ali pa skupinami. Pred nedavnim smo tudi zasledili kar nekaj objav vaših sodelavcev v najboljših mednarodnih revijah. Zanima me, če je bilo to naključje ali izkupiček dolgotrajnega in zavzetega dela. Ja, to je posledica dolgoletnega dela. Slučajno mislim, da je se zdaj to strnilo v nekaj mesecev. Ne. Mi smo, mislim, da v dveh mesecih imeli 8 objav v revijah, kot so Science in Nature, to najpomembnejše revije. Ampak same objave niso slučajne, so rezultat dolgoletnega dela in jih bo v naslednjih mesecih še kar nekaj vam prihajalo. Ne.
Sigurno je to rezultat dolgoročnega dela, vendar je pa to tudi rezultat neke samoobrambe, nekega mehanizma, ki se v taki situaciji, v kateri že govoriva, tudi razvija. Ne, ta želja, da smo dobri, ta želja, da smo primerljivi, da tekmujemo lahko s svetom. Ne. Ne glede na to, da nimamo podpore, primerljive podpore doma, kot jo imajo druge inštitucije po svetu. Tako da se da v taki upornosti, ne, proti situaciji prihaja včasih tudi do dobrih rezultatov, nadpovprečnih oziroma boljših, kot bi morda bili, če ne bi bilo tako. Ne. Po drugi strani pa se je treba zavedati, da tako dolgo časa ne bo šlo, ker bomo prišli v situacijo, ne, da v oslu ne daješ za jest, ker ni umrl, ne. In na koncu, če mu ne daš nič za jest, en mesec, bo pa res umrl. Ne. Tako da v tej situaciji smo zaskrbljeni. Ne, da nismo, ker več kot do določene meje spuščati ne moreš. Ne. In tako da tukaj jaz upam, da bo nekomu se pribliskalo in da bo, naprimer, jaz sem že leta 2006 predlagal vladi in je tudi prišlo v 20-letni program, ustanovitev centra za nove tehnologije. Ta center za nove tehnologije je nekaj zgradb, ki bi nastale neposredno tukaj zraven inštituta, kjer bi skupaj z gospodarstvom ustvarili najnovejše tehnologije za gospodarstvo. Za gospodarstvo, z najboljšo raziskovalno opremo. Koliko let je že od takrat, 8 let, ne duha, ne sluha ni od tega. Z vsakim ministrom posebej, kar naprej s temi direktorati za investicije sodelujemo, kar naprej pripravljamo nove projekte, kako bi ta projekt naredili, ne zgodi se nič. Investicij v kanalizacije imate, koliko hočete. Ampak, a se mi Slovenci res zavedamo, da damo za vse raziskave in razvoj v Sloveniji, damo eno kavo na teden. Eno kavo na teden. Pa to je ljudje spijajo v 5 minutah na dan. In če bi mi dali eno kavo, cela ena na teden, bi spremenili kakovostno to naše upeljevanje znanosti v gospodarstvo, o katerem govorimo, da je slabo. Ne? Ali pa če bi samo en sladkorček za kavo na teden dodali k temu, bi se stvari kakovostno spremenile. Pa ne. Živimo s to eno kavo na teden in mislimo, ne, delajo, vse so še živi. Ne? Kaj pa če bi dali kakšno kavo manj na teden, ne? Tako so v laboratorijih. Ne? Ja. S katerimi mednarodnimi sodelovanjem pa se lahko pohvalite oziroma tudi delo v mednarodnih projektih ali pa večjih mednarodnimi podjetji? Naš inštitut sodi v sam vrh raziskovalnih inštitutov v Evropi po številu evropskih projektov. Mi imamo letno okrog 150-160 evropskih projektov, torej projekto Evropske komisije. In po podatkih Evropske komisije smo absolutno na 27. mestu v Evropi med raziskovalnimi inštituti. In če bi vendar sem štejo tudi inštituti, ki so mreže inštitutov, to pomeni, ki jih je 20-krat več kot nas, taki so pred nami. Taki, ki so pa približno te velikosti kot mi, pa ni nihče pred nami, niti inštituti, kot je Louis Pasteur, recimo znam francoski inštitut, je daleč za nami. Če bi delili na število zaposlenih, bi tudi Max Planck dosegel našo tretjino, morda, ki veljajo za eno najboljših evropskih inštitutov. Ne. Tako da, ja, tudi z dolgo tradicijo. Ne? Ja, tako da mi smo, kar se tiče evropskih projektov, v samem evropskem vrhu, kar se tiče sodeloval s tujimi podjetji, tradicionalno sodelujemo z nekaterimi podjetji v tujini, na področju recimo keramike, ampak tudi mnogimi drugih področjih in pred nedavnim smo podpisali veliko pogodbo z japonskim podjetjem, največjim proizvajalcem robotov. Veste, da Japonci zelo težko dajajo svoj razvoj kam ven. Mi smo podpisali pogodbo za razvoj robotov v Sloveniji za Japonce, ne? Kar se zdi skoraj da znanstvena fantastika. In tako naprej, svaj takih pogodb imamo kar nekaj in nas tudi v veliki meri rešujejo. Če mi ne bi imeli denarja iz tujine, bi nam šlo zelo težko. Ja, profesor Lenarčič, so prizadevanja vas kot direktorja in tudi vaših raziskovalcev, to, kar ste govorili o vaših uspehih, ustrezno vrednotena strani strukturnih politik ali pa tudi strani javnosti?
Ja, in eno in drugo seveda ni v dovoljšnji meri priznano. Čeprav zdaj, ko govorimo po mojem občutku in informacijah, ki jih tako dobivam z terena, je odnos do inštituta Jožef Štefan v splošni javnosti izredno pozitiven. Ljudje ga vidijo kot nekega svetovnega prvaka. Ne? In to je izredno pozitivno. Vendar, ko se pa seveda stvari začnejo o vlaganjih, o tem, kar sva tudi že govorila, ali nas dokaj vpraša, ne, o oblikovanju mnenja o določenih zadevah, kar bi bilo verjetno zelo pomembno, pa seveda to pa prav gotovo ni na ta pravem nivoju. Mislim, da ne samo, kar se tiče inštituta, na splošno slovenske znanosti, inštitutov in univerz. Ljudje sicer nastopajo v javnosti kot posamezniki tu in tam, ampak mislim, da se premalo izkorišča sploh inteligenca na vseh področjih. Da ne govorimo o inženirski inteligenci. Ne. Pri nas je inženirstvo bilo potisneno v 90-ih letih čist na rob in je še dan danes na robu. Ne. Niti v podjetjih inženirji praktično nimajo besed, ne govorim povsod. Imamo svetle izjeme, velika in uspešna podjetja, ki temelijo na tem, kaj govorijo pač njihovi inženirji in celo vodijo takšna podjetja. Ne. Ne, da bi zdaj mislil, da drugi profili niso pomembni, ampak brez inženirskega znanja, brez inženirske mentalitete, primi in naredi. Ne, ne sprašuj in debatiraj o tem, ampak primi in naredi. Brez tega pač ne bomo se premaknili naprej. Ne. Pa je znanost, recimo, pri naših načrtovalcih prihodnosti strateška kategorija? Ne. Ne, ne. Strateška kategorija je samo v smislu političnih točk. Ne. Vsak, da bo rekel, ja, raziskave razvoje so pomembne. Ko pa je potrebno napisati dokument, potem se pač napiše, ne, da bomo, ne vem, povečali število delovnih mest in take zadeve. Ne. Kar je v redu. Kako boš to naredil? Kako boš to naredil, če ne boš ustvarjal lastnega znanja, ki ga boš potem tudi ustrezno prodajal. Pa ne gre samo za prodajo, gre za tudi izkoriščanje znanja v javnih servisih, če hočete, v medicini, v drugih družbenih dejavnostih. Ne. Tako da znanost je videna zelo abstraktno v tej družbi. Govori se o družbi znanja in nekdo je pred časom, mislim, govoril ravno to, da se umikamo od te družbe znanja, da smo bili prej bliže. Čeprav kriza je marsikomu, mislim, da v gospodarstvu le odprla oči, da samo s preprodajanjem sem in kje prenašanjem denarja iz enega v drugi žep, ali pa s proizvodnjo enega in istega izdelka, ne, da pač dolgoročno ne bo mogel živeti. Kakšno pa vaše videnje oziroma izkušnje o tem, kako znanje, recimo, kot recimo strateška kategorija, kotira drugod? So recimo vaši kolegi, kaj vam povejo, ko se pogovarjate z njimi največ o tem problemu, ki vas muči tudi tu pri nas? Ne? Ja, zelo različno je po svetu, ne, in točno ta kriza je pokazala, da tiste države, ki se naslanjajo na svoje znanje, te krize ne samo, da jo niso občutile, ampak so celo pridobile v času krize. Ne. To so skandinavske države, Švica, Nemčija. Zaradi tega, ker so se naslanjali in so tradicionalno usmerjene ali pa utemeljujejo svoj razvoj na lastnem znanju, na tem, kar znajo. Ne. Slovenija je tukaj padla. Ne. Pač na tem izpitu se je pokazalo, da nismo vlagali, ne da ne vlagamo zdaj, ampak da nismo vlagali leta 2000 ali pa še prej. V 90-ih letih smo se preganjali za tem, kako bi vsak svoje podjetje ali pa vsak svoje delnice prodali ali pa pač karkoli je kdo imel in prišli do neke lastnine. Kasneje, leta 2000, pa razumem, da je to bilo neko prehodno obdobje, ampak leta 2000 so se te stvari bolj ali manj bi se morali umiriti, ne? In namesto, da bi začeli vlagati v razvoj, v prihodnost in bi se nam danes kazalo to kot neki drugi, kot sem prej omenili države, kot sem prej omenil recimo Skandinavcem, ne? Smo mi leta 2000 doživeli še en val privatizacije, take grobe, ne, preko vseh meja. In ta se še danes ni končala. Ne. Se še zmeraj potekajo razni procesi, vendar malo bolj potiho morda. Ne.
In še danes nismo prišli do tega, da je potrebno, in, ampak nažalost, ne, vlaganje v raziskavni razvoj danes, ne, ne bodo reševala sedanjo krizo, ampak tisto prihodnjo krizo, ne, leta 2030 morda, ne, ampak mi moramo biti tudi za leto 2030 pripravljeni, torej moramo danes vlagati v raziskavni razvoj. Pa ne gre samo za tiste neposredne koristi, ki jih raziskave prinašajo, ampak gre za izobraževanje ljudi, za mentaliteto, za željo po novem znanju, za način razmišljanja, kako neko novo znanje uporabiti nekje. Ne. Ker tisto znanje, ki ga imam, bom prav gotovo enkrat v svojem življenju nekje ali večkrat uspešno uporabil. Tisto znanje, ki ga nimam, pa prav gotovo ne bom nikoli. No, v enem javnih govorov, ki ste jih imeli, ste ponudili poslušalstvu podatek, da vsega 13 sekund na delovno uro dajemo za raziskave. Seveda se poslušalstvo je ob tem, kar omnemelo, ostalo brez besed. Se pa seveda tudi vprašamo, kako potem delati preboj v svet in pomagati gospodarstvu, ki bi s pomočjo znanosti postalo konkurenčno. Ja, teh 13 sekund je to, kar sem že omenil danes, ne? 13 sekund ali ena kava na teden, ali 13 sekund na uro, ali toliko kot je cena enega nogometaša v Španiji, mi vlagamo v raziskave in razvoj Slovenije. Kako bomo mi kot država z enim nogometašem na leto naredili preboj, ki, o katerem govorimo ali pa govorijo, je absolutno nemogoče. Ne? Jaz govorim o tem, da je ta številka absolutno majhna. Ne gre samo za to, da je relativno majhna. Absolutno je majhna. Mi pač premalo denarja, pa zdaj ne, to ni zdaj, da bi jaz na ta način želel, da bo inštitut dobil več denarja iz proračuna. Ker ga itak ne dobimo iz proračuna, ampak ga dobimo s projekti na razpisih in tako naprej, oziroma neposredno z gospodarstvom ali pa v Evropi. Ne. Ne gre za to, da bi jaz dele po domače v žargonu rekel, da žicamo za denar. Ne. Ne žicam za denar. Govorim o tem, da če želim kot zunanji opazovalec, če želimo Slovenci narediti tehnološki preboj ali pa stopiti stopnico više na področju, na tehnološkem področju, z enim nogometašem ali pa s 13 sekundami na uro, pač ne moremo narediti, ni fizično mogoče. To je dejstvo. Samo vsega, vsi tisti, ki bi se ga pa morali, se ga pa ne zavedajo, ne? Jaz ne vem, ali se ljudje tega zavedajo ali ne, verjetno se že večina tega ne zaveda, tisti, ki se pa morda zavedajo, pa seveda raje rešujejo neke druge probleme oziroma vidijo neke druge. Veste, en moj kolega, zelo dober prijatelj z Univerze v Stanfordu, je zmeri rekel, vse je stvar prioritet. In dejansko, očitno, ne, to danes še vedno ni prioriteta. Jaz pa mislim, da bi morala biti prioriteta tega naroda, da je, da utemelji svoj razvoj na znanju, ki ga mora postaviti v središče vsega. Ne? In od tam naprej graditi vse svoje poti. In znanje nima samo neposredne učinke v tem, da ti proizvajaš neki izdelek, ki boš ga dobro prodajal. Ampak znanje koristi za to, da ne onesnažuješ okolja, koristi dvigu neke kulturne ravni, k uspešnosti naroda na vseh področjih. Ne? Na vseh področjih njegovih dejavnosti in njegove podobe v svetu. Ne? Je znanje središče vsega in ustvarjalnost. Ne? Ker za znanje ni potrebno samo, za ustvarjalnost ni potrebno samo znanje, še kaj druge. Ne? Je pa nekaj zanimivo, ko se pogovarjamo z mladimi, pravijo, da so po znanju enakovredni katerimkoli mladim znanstvenikom, doktorantom, raziskovalcem iz drugih držav. V posameznih primerih pravijo, jih celo prekašajo. Nimajo pa samo zavesti. Skrbi pa jih tudi dejstvo, da za mlade v znanosti ni služb za nedoločen čas. Kako vi komentirate to? Tudi vi imate množico mladih raziskovalcev. Ja, ja, mi imamo, torej moja izkušnja je takšna, ne? Mi imamo kar spodoben proces šolanja. Torej, da naši študente, ki pri nas zakončujejo na naših fakultetah svoje študije,
ne glede na fakulteto, so primerljivi študenti v tujini. Kamorkoli grem. Razlika je bolj v časih, recimo jaz predavam isti predmet v Ljubljani, pa na univerzu v Bologni že, ne vem, kjer ga, že 15 let. Razlika med našimi študenti in njihovimi je v tem, da naši študentje, ko je odmor, stečejo iz predavalnice, njihovi študenti ostanejo v predavalnici in me sprašujejo. To je razlika. Oni pričakujejo, zdaj me imajo tam in zdaj bodo probali z mene izvleči, kar se da. Zdaj morda svojih ne zadržujejo med odmorom, to ne vem, ampak dejstvo je, da občutek, tudi ko prideš delati v tujino, ko sem jaz bil v Angliji ali pa ko sem bil v Ameriki še posebej, sem imel zmeri občutek, da ljudje iz tebe želijo potegniti čim več. Če si ti pokažeš, da imaš talent, da si boljši v neki stvari, v nekem detajlu, ti to vsi priznajo in te dajo na piedestal, te nek način potiskajo naprej, da svoje talente, svoje sposobnosti realiziraš. Medtem ko občutek doma v Sloveniji pa je, da če imaš nek talent, te vsi hiter dol odsukajo, ne, da ne bi slučajno presegal ostale. Mi radi pomagamo slabšim od sebe in boljšim od sebe tudi pomagamo v nasprotni smeri, ne, da ne bi bili boljši od nas. To je po mojem nek samoohranitvi nagon Slovencev. In tako je tudi z mladimi. Namesto, da bi jim dajali možnosti, da bi jim odpirali vrata, da bi jih spodbujali k temu, ampak to tiste ta boljše bolj, tiste ta slabše pač manj, ali pa jih pustimo ob strani, se mi ukvarjamo največkrat slabšim ali pa z nikomer. Ne? Ali jih pa celo potiskamo na rob, ne? To je moj prostor, nikar se ne vtikaj v ta moj prostor. Ne? In seveda, mladi iščejo. Mladi bodo zmeraj odhajali v tujino in pravda odhajajo, ker ustvarjajo potem most. Ne? Vendar, ko je to preseže nek rob, je pa to zelo slabo. In če začnejo najboljši izčrpavati svojo domovino s tem, da jih bo vse manj in manj, ne? Potem bo to slabo. Ampak mi moramo jih pošiljati ven in tudi tujci morajo prihajati k nam. Ta izmenjava, ta veter je pa nujno potreben. Kot direktor, profesor Lenarčič, veljate za demokrata. Ljudem puščate avtonomijo, mišljenju, odločanju, a hkrati zahtevate tudi odgovornost za dejanja. Vse taka je ocena vaših sodelavcev. Skratka, spodbujate lastnosti, ki ne bi bile imanentne vsakemu, ki se ukvarja z zahtevnostjo raziskovalnega dela. Sprašujem, če vam tak širok razmislek omogoča tudi vaša druga plat. Vaše poznavanje umetnosti, natančne likovne umetnosti. Namreč, vsak obiskovalec vašega inštituta že v avli oziroma v galeriji ugotovi, da temu posvečate posebno skrb. Je umetnost sploh združljiva s trdo znanostjo? O ja, v tistem, po mojem prepričanju ali pa moji občutki glede umetnosti ali pa ustvarjanja na enem in drugem področju, so taki, da ni nobene meje vmes. Da je postopek, torej mnogi mislijo tako, namreč, da je ustvarjanje na področju znanosti nekaj, kar je močno strukturirano in ima motivacije v tem vredovednosti. Želi, da bi na nekaj izvedel, česar ne veš. Umetnost je pa neko zelo nestrukturirano ustvarjanje, ki je motivirano z nekimi emocijami. V resnici pa ni, ne eno, ne drugo ne drži. Oboje je intelektualni proces. Vsako ustvarjanje, komponiranje, slikanje, vse je intelektualni proces. To ni emocionalni proces. In tudi v znanosti. Oboje pa spodbuja neka muza, nek notranji impuls, ki je pa zelo iracionalen, zelo, pa bi rekel, ta pa je tak. Tudi znanstvenika spodbuja k ustvarjanju čista taka umetniška muza, ne? Želja po nečem novem, po nečem, kar nihče še ni naredil. Ne? In gre za popolnoma enak proces. Čeprav pa moram hkrati priznati, ne? Da
mnogi znanstveniki, ki, ali pa ljudje, ki delajo na področju znanosti, nimajo te ustvarjalne žilice, ne? Ampak so umeščeni v nek zelo algoritmični prostor, zelo strukturiran prostor in prihajajo do rezultatov. Zato, ker ko si ti v nekem procesu, pač priješ do rezultata. Ne glede na to, da je tvoj ustvarjalni prispevek minimalen. Ne? In jaz vam povem, da moje prijateljevanje ali pa poznavanje ali pa srečevanje z umetniki je zelo podobno. Poznam mnoge umetnike, ki so tudi priznani, ki so po moji oceni zelo malo ustvarjalni. So pač v nekem toku, a ne, ustvarjanja, da ne govorim morda celo o oblikovalcih, arhitektih, ne, ko gledaš hiše, ki nastajajo od arhitektov, ki so bili izobraženi arhitekte, pa rečeš, pa ta človek božji, prvič ni nič ustvarjalen, drugič, nima pojma, čemu arhitektura služi, kaj je lepo o estetiki, nima niti najmanjšega pojma, ne samo, da on ponavlja nekaj, kar je videl morda v Italiji, ampak je popolnoma narobe ponovil, ne, zunaj konteksta, zunaj čist občutkov lepote, ne. Pa so arhitekti, pa so ali pa umetniki, ne. Tako da ni nujno, da je znanstvenik etabliran znanstvenik ali etabliran umetnik tudi ustvarjalc, ne. Vendar ustvarjalni proces je pri obojih enak, tako da zame tu ni nobene razlike. No, ste pa mednarodno priznan strokovnjak, znanstvenik z področja robotike, kinematike. Zato me zanima, katero in kakšno smer se utegne znanost razvijati v prihodnje. Oziroma tako, katera veja znanosti mislite, da bo največ potegnila, recimo, iz obstoječega razvoja? Ja, no, kot je bilo opazno, to smo napovedovali pred nekdaj, ne, da bodo te bioznanosti, znanosti o življenju zelo potegnile naprej in tudi so. Ne. Trenutno je to, kar trenutno največ prinaša znanosti, je bilo področje nanotehnologij. Ampak to ne mislim toliko o samih materialih, ampak možnost spoznavanja, delovanja procesov na atomskem nivoju ali pa celo subatomskem nivoju. In to v vseh področjih, tako recimo biokemije, biologije, kot na področju materialov in vsega. Ne. Vendar ta svet samo odpiral, je nas je spustil na en nivo niže, ne, v dimenzijah, tako da smo imeli vpliv potem na, ali pa imamo vpliv lahko, in, oziroma ga zaenkrat imamo še zelo malo, ker to razen opazovati še ne znamo veliko. Ne. In kaj bomo s tem naredili je še dalje. Zdaj, to nam odpira veliko možnosti. Vendar, ko recimo govorimo o robotiki, ne, ta ima še toliko možnosti napredovanja, ne, brez da se ukvarja z novimi materiali. Ne. S temi materiali, ki jih imamo danes, čeprav ena od takih stvari, ki bi v robotiki naredila res korenit korak naprej, bi bila umetna mišica. Ne. Vendar ima pa robotika pred seboj še celo vrsto možnosti, ker robotika bo vstopila vsak dan. Ampak res, mi bomo z roboti sodelovali ne samo fizično v tovarni, a ne, ko izgovorim o tovarni prihodnosti, ker bojo do roboti podobni dejansko ljudem, ne samo nekim strojem, ki neki stiskajo, ne, ampak ljudem, in da bomo izmenjevali z roboti izkušnje, ne, kako nekaj boljše narediti, da bo tovarna nek park, ne, kjer se bomo srečevali z roboti in z njimi komunicirali. Ne. In da bo se razvijela tudi nekakšna civilizacija robotov, ker bodo komunicirali med seboj in si svetovali, kako ne neko stvar naredijo. Ta stvar ni tako daleč. Ampak jaz mislim, da se bo to dogajalo s časom tudi v vsakdanjem življenju. Da boš z robotom komuniciral, ker ne zato, ker je to potreba robota, ampak je to bolj človeška potreba. Ne. Človek znani so primeri, ne, da recimo starejši ljudje v domu starejših, ne, imajo zelo radi robotske igračke, ker z njimi komunicirajo, jih nosijo okrog kot dojenčke, jih negujejo, pa so znani. Tudi znano je, da recimo otroci, ki se slabo razvijajo, ki imajo psihične težave kot otroci, da izredno napredujejo,
če mu daš nasproti neko govorečo škatlo, s katero, ki niti ni podobna, niti nima morfologije človeka, ampak samo odgovarja neumnosti magarija, ne? Sploh ni nujno, da odgovarja smiselne reči, se ta otrok razvija, ker komunicira in mnogo bolj razvija, kot če komunicira s človekom, ker človek od njega pričakuje neke logične odgovore, medtem ko ta škatla ne pričakuje nič. Ti rečeš sonce, on reče vroče mi je, ne? Pa nima nujno povezavo s soncem, pa reče nekaj popolnoma nesmiselnega, ampak ti sam ustvariš potem te zveze. Ne? Tako da jaz mislim, da ta svet, ne, okrog nas, povezava človek stroj, je prihodnost sedanje znanosti. S pomočjo globjega poznavanja narave, kar pa omogočajo, zdaj že manj kot nano, že beseda nanotehnologija v bistvu je za enega znanstvenika že izpeta, ne? Ker gremo sub-nanotehnologije dan danes. Ne? In se pravi, te sub-nanotehnologije z povezavo človek-stroj, se mi zdi, da je prihodnost znanosti in človeštva v naslednjih desetletjih. Profesor Jadran Linarčič, hvala vam za te pogovore. Hvala vam.